Letos že 51-tič po vsem svetu obeležujemo dan, ki je namenjen velikim projektom in majhnim dejavnostim, ki prispevajo k temu, da bi bil modri planet lahko prijazni dom tudi kasnejšim generacijam. Vodilna tema letošnjega dneva Zemlje je Obnovimo našo Zemljo. V današnjem času se vse bolj zavedamo izjemnih podnebnih sprememb, opazujemo širjenje puščav, krčenje pragozdov, spremljamo izginjanje živalskih in rastlinskih vrst in jasno je, da ni več dovolj, da le blažimo posledice posegov v naravo ali da se prilagajamo na nje. Na vseh nivojih se je treba truditi, da tudi obnovimo gozdove in druge ekosisteme, izboljšamo kmetijstvo in iz oceanov odstranimo morja odpadne plastike. Da bi spodbujala posameznike, skupine in inštitucije k varovanju, ohranjanju in obnavljanju okolja, občina Črnomelj že vrsto let za tovrstne dosežke podeljuje javno pohvalo breza v obliki listine in skulpture. Letos je žirija za podeljevanje pohval in graj pri urejanju in varovanju okolja na svoji seji 5. januarja 2021 opravila presojo in na pobudo treh predlagateljev občinskemu svetu občine Črnomelj predlagala predlog, ta pa je sprejel sklep, da pohvalo breza za leto 2020 prejme skupina Urbano zelenje mesta Črnomelj. Skupino Urbano zelenje mesta Črnomelj smo ustanovili z namenom ozelenitve mesta in tudi boljše oskrbe in ohranitve obstoječih mestnih dreves. V prvi vrsti jo sestavljamo skupina šestih zagnanih deklet, ki nas druži to, da imamo zelo rade drevesa in pa mesto, v katerem živimo. Odločili smo se, da bomo del svojega znanja, energije, strasti usmerili v to, da nekaj izboljšamo. Poleg nas skupino sestavlja tudi okrog 800 članov na Facebooku, ki nam pomagajo. Podpirajo pa nas tudi številna društva in ne nazadnje tudi sponzori, donatori, ki so omogočili nakup novih mestnih dreves. Pisani šopek UZM skupine sestavlja šest cvetov. Ana je ljubiteljica vsega naravnega. Je rešiteljica mnogih zavrženih živali in zavrženih stvari. Ko bo Ana velika, bo imela svoj naravni rezervat z živalskim vrtom, živela pa bo v etnološkem muzeju. Andreja je mamica štirih otrok. V zadnjem času iz odpadlega lesa izdeluje unikatne uporabne izdelke za dom. Arhitektka Daniela v svojem projektivnem biroju riše hiše, da ti vzame sapo. S svojimi bogatimi podjetniškimi izkušnjami pa pripomore, da se nedodelane ideje in iskrice preoblikujajo formalne predloge skupine. Martina je naša najmlajša in zato najslajša roža. S svojim strokovnim znanjem krajinske arhitektke pa je neprecenljiva za delo skupine. Petra deluje na videz zelo krhko in nežno, vendar so njena stališča vedno trdna in argumentirana. Petra predstavlja našo rožo mogoto. Jaz sem Črnomalka, vesela, da kot del skupine UZM lahko pripomorem k lepšemu, bolj zelenemu, prijetnejšemu Črnomlju, tako za prebivalce kot obiskovalce. Začetek skupine UZM sega v čas pred dobrimi dvemi leti. Bila je zima
In verjetno je tudi tista prava zimska sivina vplivala na to, da smo bolj videli, kar se je dogajalo z mestnimi drevninami. Namreč opažali smo, da so bila drevesa obglavljena, požagana, tista, ki so bila naravno pač podrta, niso bila obnovljena oziroma na novo zasajena. Ta svoja opažanja smo seveda razglabljali za štirimi stenami in tudi javno. No in poklicala me Daniela. Takrat je bilo popolnoma samoumevno, da je potrebno nekaj ukreniti. V sklopu sajenja urbanih drevnin smo v letu 2019 posadili 27 novih drevnin, leto kasneje pa še dodatnih 9, ki so točkovno posajene v mestu Črnomelj. Pri izbiri drevnine je bilo pomembno, da smo izbirali drevnino, ki je odporna na mestno okolje, kar pomeni, da je odporna na mestni zrak, da ima dosti visoko krošnjo in da ni nevarna za lokalno prebivalstvo v mestu Črnomelj. Izbira drevnine je bila ključna tudi zaradi ustvarjanja zelenih povezav skozi mesto in členjenja posameznih mestnih površin, kar pomeni, da smo recimo na Kolodvorski ulici izbirali posamezna drevesa iste sorte, tako da bo lahko v prihodnosti ustvarjena tudi zelena poteza, ki vodi vse do mestnega jedra Črnomelj. Pomemben je tudi ekološki vidik, kar pomeni, da je marsikatero drevo, ki je bilo izbrano, tudi medonosno. Dreves danes ne bi bilo brez številnih podpornikov in donatorjev, ki so donirali za posamezna drevesa. Posamezni črnomaljski podjetniki, različni javni in izobraževalni zavodi so nas podprli pri naši akciji in pokazali, da jim ni vse eno za urbano zelenje mesta v Črnomlju. Predvsem pa je veliko truda vložila tudi komunala Črnomelj, ki je poskrbila za strokovno sajenje drevnin in pa krajevna skupnost za koordinacijo, tako da so bila vsa drevesa zasajena brez večjih težav. Skupina Urbano zelenje je nastala res spontano, brez nekega predhodnega dogovarjanja, načrtovanja, v bistvu kot nek odziv na takratno stanje dreves v Črnomlju. In jaz mislim, da si nobena od nas ni predstavljala, da bomo danes še zmeri prisotne v okolju, da bomo še zmeri aktivne. In očitno bomo še nekaj časa, ker dobimo kar precej pobud strani posameznikov, skupin. In trenutno, če omenim, se ukvarjamo ravno z iskanjem lokacije, z usklajevanjem z občino Črnomelj, za nov brezov drevored. Upamo, da bomo najdeli res tako mesto, da bo vsem Črnomalčanom všeč. Bi pa rada to poudarila predvsem to, da zadnje čase te pobude, ki jih dobivamo, nekako presegajo naše zmožnosti. In res bi bilo super, da bi se organizirala neka delovna skupina, ki bi strokovno pristopila k problematiki urbanih dreves in nekako na dolgi rok načrtovala njihovo vzdrževanje, ohranjanje, nadomeščanje. Pomen svojega dela skupina Urbano zelenje mesta Črnomelj razume kot spremljanje stanja zelenja v mestu in povezovanje ljudi v skrbi za skupni javni zeleni prostor mesta. Pomen našega dela vidimo tudi v spodbujanju lastnikov parcel, pomembnih za mestni prostor in sajenje na njih. Ne nazadnje pa vidimo pomen tudi v učenju mladine in otrok o pomenu dreves v mestu in o sajenju za poznejše rodove. Naš moto se glasi nekako takole. Dreves v mestu ne žagamo. Sadimo nova drevesa in nadomeščamo odmrla in odstranjena drevesa. Naš namen je bil pravzaprav na novo prebuditi in povezati meščane z lokalno skupnostjo in s pristojnimi v skupni skrbi za naš lokalni prostor. Kot kaže, pa je tudi lokalna skupnost prepoznala naše delo in nam zato podarja priznanje breza.
Danes praznuje naš dom, dom prebivalcev vsega sveta, danes praznuje Zemlja. Že 51. 22. april posvečamo osveščanju glede varovanja okolja, potem, ko je leta 1969 mirovni aktivist John McConnell na UNESCO-vi konferenci v San Francisco predlagal, da bi se obeležil dan spomina na Zemljo. Po potrditvi predloga je prvo praznovanje potekalo leto kasneje. Tudi v Sloveniji in v občini Črnomelj vse več pozornosti namenjamo temu dnevu. Letos Zemljo praznujemo virtualno, a dejanja, ki pripomorejo k ohranitvi in varovanju našega planeta, lahko naredi prav vsak posameznik, tega epidemija ne more preprečiti. Kako pomemben je prostor, v katerem bivamo, se zaveda vse več ljudi, med njimi pa je prav gotovo tudi skupina Urbano zelenje mesta Črnomelj, ki je pričela delovati februarja leta 2019. S svojimi konstruktivnimi predlogi želi prispevati k ozelenitvi mesta. Kot župan sem bil vesel te zelene pobude in kmalu smo našli skupno pot. Skupina je v svojem prvem letu delovanja organizirala več akcij in v sodelovanju z več deležniki zasadila kar nekaj dreves. Svoje poslanstvo vztrajno nadaljuje in poleg sajenja dreves pomembno prispeva k promociji pomena urejenega okolja mesta in zavedanja, da vsak lahko prispeva svoj delež za skupno dobro. Svoje delo so članice vključile širšo javnost in tako tudi preko svoje Facebook strani sledijo potrebam mesta in prebivalcev. Prizadevanje skupine za bolj zeleni jutri so prepoznala tudi podjetja, različne organizacije in posamezniki, ki so tudi finančno podprli njihovo dejavnost. Dejanja skupine Urbano zelenje mesta Črnomelj niso ostala neopažena niti s strani občanov. Danes jim bomo namreč izročili občinsko ekološko pohvalo Breza za njihov prispevek k ohranjanju in varovanju okolja. Slišali smo že, da je letošnji svetovni dan Zemlje posvečen temi Obnovimo našo Zemljo. Čeprav poudarjamo, kako pomembno je varovati naše okolje, se mi zdi, da se pomena vsega tega vseeno ne zavedajo vsi. To trdim, glede na videna dejstva. Divja ali črna odlagališča so spet polna takšnih in drugačnih odpadkov, pojavljajo se celo nove lokacije letih. Res je žalostno videti, kakšno raven spoštovanja kažemo naravi. Smeti naj gredo tam, kamor sodijo, v smetnjake in v centre za ravnanje z odpadki. Poleg tega tudi komunala Črnomelj vsem gospodinstvom, ki so vključena v sistem rednega odvoza odpadkov, nudi enkrat letno brezplačen odvoz kosovnih odpadkov po predhodnem naročilu praktično izpred vrat vašega stanovanjskega objekta. A tako razne vrste odpadkov pristanejo na neprimernih mestih. Žal mi je, da nekateri kljub vsem opozorilom še vedno iščejo drugačne bližnjice na račun okolja, a oškodovana je narava, hkrati pa nastajajo tudi stroški sanacije teh odlagališč. Opozoriti moram tudi na povsem preprosta, neprimerna vedenja, ki so nastala v času epidemije koronavirusa. Skoraj da ne mine dan, ko ne bi na cesti, ob njej ali kje druge opazil odvrženo masko in tudi razno tako imenovano embalažo za na pot ali pločevinko. Že tako ali tako se v času svetovne pandemije spreminja struktura odpadkov, saj se je precej povečala količina embalaže, mi pa še dodatno obremenjujemo naš življenjski prostor in mečemo smeti povsod, kjer nam padejo iz rok. To se mi zdi, milo rečeno, precej žalostno. Sami, kot skupnost, moramo poskrbeti za okolje okrog nas in podobo, ki jo kažemo svetu. V zadnjih letih smo vsako pomlad organizirali spomladansko čistilno akcijo in tudi tako pripomogli k lepši podobi narave, a žal že 2 leti zapored le-te zaradi znanih razlogov ni bila izvedena, kot bi si želeli. Zato je še toliko bolj pomembno, da vsak posameznik prispeva k varovanju in spoštovanju okolja. Danes je priložnost, da opozorimo na pomen varovanja okolja in na spoštovanje našega planeta Zemlje. Zato sem čutil dolžnost,
da spomnim tudi na te bolj žalostne teme. Ne nazadnje je 22. april posvečen naravi, neprecenljivemu bogatstvu, ki nas obdaja, zato prostor za njeno omadeževanje ne sme biti. Spoštovane predstavnice skupine Urbano zelenje mesta Črnomelj. Hvala, da ste ambasadorke ohranjanja in varovanja okolja. Iskreno vam čestitam in se vam zahvaljujem za pogum, angažiranost in izkazano ljubezen našemu lokalnemu okolju. Ekološko priznanje Breza za uspešen projekt ozelenitve mesta Črnomelj je javna pohvala vašega dela in upam, da tudi vzpodbuda za naprej. Danes bomo skupaj zasadili še eno drevo, in sicer prav brezo, da simbolika priznanja dobi še večji pomen. In zasadili jo bomo pri črnomalski zakladnici, ki v tem času dobiva svojo končno podobo. Gre za projekt v sklopu že zaključenega projekta Kultura, kjer urejamo dostop s klančino do zakladnice ter predvidenih javnih sanitarij, ki bodo v kletnem nivoju gradu. Hkrati gre za pomemben prispevek k obogatitvi turistične ponudbe našega mesta. Že danes pa bomo, kot rečeno, položili enega od kamenčkov v mozaik zunanje ureditve zakladnice, na to pa se veselimo zaključka projekta v celoti. Spoštovani prijatelji našega zelenega planeta, danes praznujemo in slavimo naš življenjski prostor. Spoštujmo in negujmo ga. Bodimo odgovorni in tudi naslednjim generacijam dajmo priložnost, da bodo lahko uživale lepote matere narave. Ne dovolimo si, da bi bilo zdravo in čisto okolje samoumevno. Prav vsak posameznik je s svojimi dejanji posega v naravo tudi odgovoren za naše skupno okolje. Nekoč sem prebral misel Fila Bosmansa. Ljuba narava, ostani prijazna nam ljudem. Ti si kruh, ki ga jemo, ti si dom, kjer živimo, ti si pljuča, s katerimi dihamo. Ti si raj, v katerem se veselimo življenja, ob cvetju in pticah. Ostani prijazna nam ljudem, ljuba narava. Kaj sploh še dodati besedam, ki v vseh pogledih prikažejo navezanost človeka in narave? Vsi skupaj smo zemlja, zato moramo narediti prav vse, kar je v naši moči, da bomo to povezanost ohranili za vedno. Draga zemlja, hvala za tvoje gostoljubje. Obljubimo, da te bomo varovali in spoštovali. V potrditev dobrega nadaljnega sodelovanja in simbolično obeležitev Dneva zemlje 2021 bodo skupina Urbano zelenje mesta Črnomelj in župan občine Črnomelj Andrej Kavšek pred zakladnico mesta Črnomelj posadili brezo, in sicer vrste himalajska breza. Naj raste vsem nam v ponos in v veselje in naj nas opominja, da je vsak dan dan zemlje. Thank you.
Želja skupine Urbano zeleni mesta je, da se ta naša inicijativa sajenja pravzaprav nadaljuje. Srčno upamo, da jo bo povzela občina in komunala, da to ne bo več predmet prostovoljcev in pač donacij, ampak da bo to postala redna vsakoletna akcija sajenja. Predvsem upam, da se bo poudarek vršil predvsem na ključnih mestnih parkih, se pravi Griček, Majer in Jurjevanska Draga. Predvsem na Gričku si želimo pač začetka projekta prenove drevnine in novega krajinskega načrta. Skupina Urbano zelenje sedaj ob skorajšnjem zaključku naših aktivnosti želi pokazati, da lahko tudi lokalna skupnost nekaj doseže v svojem okolju. In to naj bo tale dogodek tudi nekakšen simbol, da lahko lokalni prebivalci tudi sami vplivajo na javen prostor v Črnomlju. In želimo tudi spodbuditi ne le lokalno prebivalstvo, ampak tudi javne odločevalce, da več pozornosti namenijo javnim površinam, da več pozornosti namenijo prostorom za mlade in otroke in tako spodbudijo, da skupaj ustvarimo en tak živahen prostor, ki bo korist ne le posameznikom, ampak celotni skupnosti. Moja največja želja v zvezi z mestom in naravo je, da bi reki Lahinje in Dobličica, ob katerih in zaradi katerih je to mesto nastalo, postali spet čisti.